Christine Lagarde, direktorica Mednarodnega denarnega sklada, na vprašanje, ali jo kaj teži trpljenje grških državljanov. Ne. Pomislim na majhne otroke iz šole v majhni vasici v Nigru, ki so deležni 2 ur pouka na dan, ki si po 3 delijo en stol in ki si srčno želijo izobrazbe. Neprestano mislim na njih, ker menim, da potrebujejo še več pomoči kot ljudje v Atenah. In kako naj se Grki poberejo iz krize? Tako da plačajo davke. Kaj pa volitve? Nekdo je nekoč rekel, da če ljudstvo ni zadovoljno z vlado, je treba pač zamenjati ljudstvo. 16. letnik Delavsko-pankrske univerze. Letošnja tema: dvojna kriza evrointegracij. Koliko je socialnega v Evropski uniji? Ne, začnem z retoričnim vprašanjem. Če bo evropski socialni model propadel, kako bi lahko evropski projekt kot celota uspel? Gre za izsek iz manifesta, ki ga je v začetku tega leta podpisalo prek 480, okrog 500 profesorjev in drugih strokovnjakov z področja delovnega in socialnega prava iz vse Evrope, in v katerem opozarjamo, nasprotujemo neustrezni, vse bolj neoliberalni politiki na ravni Evropske unije, ki sili posamezne države v sprejem tako imenovanih strukturnih reform, reform trgov dela v smeri njihove večje prožnosti, kar seveda pomeni, če s drugimi besedami povemo, zmanjševanje pravic in zniževanje ravni delovno in socialno-pravnega varstva. Manifest v bistvu opozarja, ne bom veliko o njem povedala, pa vendarle, ne, opozarja, da so sprejeti oziroma usiljeni protikrizni varčevalni ukrepi, citiram, ne, da ti ukrepi še zdaleč niso odpravili gospodarske in finančne krize, ki je med drugim tudi povzročili, niso. Ravno nasprotno, ti ukrepi krizo le poglabljajo, ogrožajo sposobnost za razvoj ne na socialne Evrope, temveč tudi širšega projekta evropske, gospodarske in politične integracije. Zdaj, v nadaljevanju pravzaprav upozori na pravne temelje Evropske unije in manifest ugotavlja, da pravzaprav tem deklariranim ciljem, usmeritvam, pravzaprav zavezam, ne, trenutna politika na ravni EU ne sledi. Ne? Taki radikalni varčevalni ukrepi, če specitiram, na področju dela vodijo v zavračanje Evrope in evropskih vrednot, kot tudi v naraščanje ksenofobije, še zlasti do manjšin, in ogrožanje v Evropi. Torej, Evropska komisija oziroma trojka ne spoštuje temeljnih elementov evropskega socialnega modela, manifest pa zaključi s tem, da v bistvu se zauzema za razvito delovno zakonodajo, ne rigidno, ampak razvito delovno zakonodajo, visoke delovno in socialno-pravne standarde ter spoštovanje temeljnih socialnih pravic. Podarja, da te ne smejo biti podrejene svoboščinam notranjega trga, kot so prost pretok blaga, kapitala, storitev, ampak so temeljne, ki so temeljne pravice, ne smijo biti potrejene konkurenčnemu pravu in tudi ne varčevalnim ukrepom. Evropski socialni model je po našem mnenju treba razvijati naprej in pravzaprav bi rada poudarila, da je glede tega delovnopravna stroka, evropska delovnopravna stroka, precej enotna. Je pa res, da se morda v medijih pa politiki ne sliši toliko kot kakšnih drugih stališč. Ja, ko govorimo o evropskem socialnem modelu in tem, da ga je treba ohraniti, razvijati naprej, se seveda postavi vprašanje, ali sploh imamo, ali smo sploh imeli evropski socialni model, kaj to sploh je. Ali gre pravzaprav le za nek mozaik različnih nacionalnih socialnih držav, s precej različno delovno socialno zakonodajo in ob njih le nek krhek zametek socialnega na ravni Evropske unije, ki se pravzaprav vseh teh 60-ih letih obstoja Evropske unije in njenih predhodnih evropskih integracij še niti ni uspel do dobra razviti. Zdaj,
zahteva širšo razpravo, ampak če sem zelo kratka, ne, gotovo nimamo enega enotnega homogenega evropskega socialnega modela, to je vsem jasno, ne, na ravni Evropske unije. Izraz pa lahko poenostavljeno označuje to kombinacijo in interakcijo pravzaprav z omejenimi pristojnostmi zamejenega delovnega in socialnega prava na, v Evropske unije, kratko mu rečemo tudi evropskega socialnega delovnega prava, in nacionalnih sistemov delovnega in socialnega prava držav članic EU. Ne, neko kombinacijo pravzaprav se je to razvilo tudi iz opredelitve pristojnosti. Zdaj, socialni vidik pravzaprav nikoli ni bil enakopraven vidik evropskih integracij, ki je bilo že od samega začetka zlasti gospodarsko, ekonomsko združevanje, plašno pa je socialno vstopilo v te integracije skozi stranska vrata, za mnoge tudi precej nepričakovano, tudi kot rezultat za tiste čase nekega začetnega vzpostavljanja teh integracij napredne in proevropsko usmerjene sodne prakse sodišča Evropske unije oziroma takrat sodišča Evropskih skupnosti ali kakorkoli, ne, se je teh razvojev imenovalo. To je na primer sredi 70-ih let prejšnjega stoletja v znameniti sodbi De Frene. Zdaj gre za zadevo, v kateri je neka stevardesa tožila belgijsko letalsko družbo Sabena in zahtevala enako plačilo. Kot stevardesa je namreč imela niže plačilo kot njeni moški kolegi. Skratka, v tej znameniti sodbi De Frene je sodišče odločilo, da je določba o enakem plačilu iz rimske pogodbe, se pravi pogodbe o ustanovitvi Evropske gospodarske skupnosti, zavezujoča z neposrednim učinkom, ter da je treba spoštovati v vseh državah članicah. V obrazložitvi pa je poudarilo, da je namen te določbe dvojen. Zdaj, mogoče ne samo, zakaj se je takšna določba sploh znašla v ustanovitveni pogodbi neke evropske gospodarske integracije. Ne? Zdaj, v rimski pogodbi, ustanovitveni pogodbi evropske gospodarske skupnosti se je ta določba, torej, da imajo moški in ženske pravice do enakega plačila za enako delo, delo enake vrednosti, se je znašla na zahtevo Francije, ki je v tistem času že imela razvitejšo delovno zakonodajo, že imela tudi določbe o prepovedi diskriminacije na čelu enakega plačila in se je bala, ne, tega, kako enostavno narečemo, socialnega dumpinga strani držav, ki tega še niso imele in je pravzaprav to zelo močno zahtevala. Sprav ta ekonomski, ne, stroškovni vidik je bil bistven. No, če se vrnem, ne, torej, sodišče in te določbe tudi dolg časa nekako nihče pravzaprav niti ni opazil v tej pogodbi, niti je nekaj dosti resno jemal, ne, kot neko načelo, zaradi kaprice Francije. Ne. No, v tej sodbi De Frene pa je sodišče v obrazložitvi poudarilo, da je namen te določbe dvojen. Zdaj, šlo je za zelo tak pomemben case, mnogi države so tudi, ne, svoje stališča pred sodiščem predstavljale, zagovarjale, ne, da ta, torej, omejevale pomen, ta gospodarski, ekonomski pomen, ti določbe in tako naprej. No, ampak sodišče je poudarilo, ne, da torej je namen preprečati, namen te določbe preprečati te konkurenčne prednosti, pomankljivosti med državami, ki že imajo in tistim, ki še nimajo, te zakonodaje o enakem plačilu moških in žensk, torej, tu se vidi ta stroškovni pogled na delo. Poleg tega pa je določba, citiram sodbo, ne, poleg tega pa ta določba tvori tudi del socialnih ciljev skupnosti, ki ni zgolj gospodarska unija, temveč je njen cilj tudi skupaj zagotoviti socialni napredek in si prizadevati za stalno izboljševanje življenjskih in delovnih pogojev za ljudi. Sodišče v obrazložitvi izrecno izpostavi ta dvojni cilj, ki je hkrati ekonomski in socialni, nek, vidimo, ne, v tistem času precej napredno, ne, nek zametek tega vzdržnega ekonomsko-socialnega razvoja. Zdaj, največji razvoj je delovno-socialno pravo na ravni EU oziroma njenih teh predhodnic doživelo tam v 70-ih, nekako se potegne tudi v 80-ta. Zdaj, če sem poskušam biti zelo kratka, ne, v tem času so bile sprejete
ene najpomembnejših direktiv z področja delovnega prava, kot naprimer direktiva o varstvu delavcev v primeru prenosov podjetij, ne, ki je nekako utrdila temeljno načelo, da se zaradi teh prestrukturiranj, ne, prenosov, združevanj, razdruževanj podjetij in tako naprej, ne smejo poslabšati pravice delavcev. Da skratka, to prestrukturiranje gospodarstva, ki je bilo v tistem času v velikem zamahu tudi, ne, ne sme iti v škodo delavcev in socialnega razvoja, ne, ta socialni vidik. Torej, sklenjene pogodbe ostanejo, delovnopravni status ostane enak, se ne sme spremeniti, tudi ti prenosi, prehodi, združevanja, razdruževanja ne smejo povzročati prenehanja odpovedi, zaposlitve, odpovedi, pogodbe. Iz tistega časa je recimo tudi direktiva o kolektivnih odpustih, ki nekako postavlja neke minimalne standarde varstva delavcev v primeru teh večjih odpuščanj, ki so vedno povezana s prestrukturiranji. In ta sklop sodi pravzaprav tudi sicer nekoliko kasneje sprejeta direktiva o varstvu delavcev v primeru insolventnosti delodajalca. Ne, skratka, nek tak sklop, ki se nanaša na to, da je v primerih teh gospodarskih prestrukturiranj hkrati treba ohraniti, upoštevati socialni vidik in ohraniti položaj pravice delavcev, jih zaščititi. Ne, potem imamo tukaj, kaj ste mi še omenila, ne, zelo pomembno direktivo o delovnem času, ki je v zadnjih obdobjih predmet številnih razprav in nekako na ravni EU ni mogoče doseči soglasja in na novo sprejete direktive. Se pa nekako obravnava, ja, tudi kot, ne, predvsej omejujoča, zdaj te zadnje spremembe so bile vse v smeri, kako bi malo ohlapnejše določili te pogoje ureditve v zvezi z delovnim časom. Povečali te možnosti opt-out, skratka dogovore, ki grejo mimo teh minimalnih zahtev varstva delavcev v zvezi z delovnim časom. No, potem so bile sprejete tudi en sklop direktiv o sodelovanju delavcev pri odločanju v podjetjih, čeprav, ne, zagotavljajo le nekaj zelo minimalnih okvirnih zahtev, težko bi rekli, da gre za neke zametke ekonomske demokracije. Ne. Potem imamo tukaj še zelo pomemben sklop direktiv o varnosti in zdravju pri delu na zelo različnih področjih, varstvo z temi kemikalijami, pravnimi in drugimi, in pa zelo pomemben sklop proti diskriminacijske zakonodaje EU direktiv o enakem obravnavanju, ki tudi, ne, izvirajo pravzaprav iz tistega časa sredi 70-ih let, pa se potem pač nadgrajujejo. Ključno je tudi z direktivo o varstvu delo, ki so noseče, ki dojijo, ki so pred kratkim rodile, in tako naprej. Potem, ne, postopno pa pravzaprav v zadnjem času, no, če rečem, pa pravzaprav ta zakonodajna aktivnost na področju delovnih socialnih razmerij na ravni Evropske unije nekako zamrla. Ne. Vedno manj je, tudi vse direktive, ki se sprejemajo na tem področju, so nekako vedno bolj minimalistične, zelo okvirne, zelo široke, ki dopuščajo različne, ne, potem izpeljave, implementacije, če rečemo, ne, po posameznih državah. Zdaj, karakteristično je, da je tudi na ravni EU, da so bile sprejete tri tako imenovane direktive o, ne, tako imenovanem fleksibilnem delu, direktiva o začasnih zaposlitvah, direktiva o delu s krajšim delovnim časom in pa direktiva tudi o agencijskem delu, ampak so vse pravzaprav tako zelo res minimalistične skope, okvirne, zelo splošnja, ne, pravzaprav res ne grejo tisto samo srž tega problema. Konec koncu, ne, gre opozoriti tudi na to, da so določena temeljna vprašanja delovnih razmerij še vedno izuzeta iz pristojnosti Evropske unije in ne pridržana znotraj posameznih nacionalnih držav. Tako je na primer vprašanje plačila, pravzaprav temeljno vprašanje delovnih razmerij, zato tudi recimo projekt urejanja minimalne plače na evropski ravni, pravzaprav obsojen na neuspeh, ne, so poskusi, so razprave o tem. No, potem je izuzeto seveda tudi celotno vprašanje sindikalnega združevanja, kolektivnih pogajanj, kolektivnih pogodb, stavk in drugih teh kolektivnih akcij. Skratka, v bistvu to so temeljna vprašanja, sama srž, na katerem temeljijo ta razmerja med kapitalom in delom. Ne. Predvsem pa, če gledam, ne, ta razvoj tako, mogoče sem se malo preširok razgubila, bom poskušala skrčati, ne, postopno se je ta razvojni potencial sodišča
za nadaljno nadgradno socialnega v EU razgradil, je sploh ne. Ker v razvoju je dostikrat ravno sodišče, v začetnem obdobju zlasti, sprejelo par zelo znamenitih sod, ki so naredile korak naprej, ki so poudarjali tudi recimo ta socialni vidik, zlasti so tudi je znamenita sodna praksa na področju enakega obravnavanja in prepovedi diskriminacije, kjer res so bili ti koraki zelo pomembni in stališča v bistvu zelo stroga. V zadnjem obdobju pa pravzaprav vidimo, da gre za zelo konzervativno, socialnim vidikom nenaklonjeno sojanje sodišča Evropske unije, ki je z nekaterimi svojimi sodbami pravzaprav pretreslo čist celotno evropsko delovno pravno stroko in v temeljih zamajalo že sicer krhek ta evropski socialni model, če ga poimenujem tako. Zlasti imam v mislih, ne vem, koliko poznate sodbe, zdaj ne bom jih podrobno predstavljala, mogoče pa v razpravi bolj zanimivo, zlasti imam v mislih sodbe v razvpitih primerih Viking, Laval, pa komisija proti Luksemburgu in še druge, kjer se je pravzaprav postavilo to čez res zelo poenostavljeno vprašanje socialnega dampinga znotraj Evropske unije. In razmerja med na eni strani temeljnimi socialnimi pravicami oziroma temelji teh industrijskih razmerij v razmerju do teh ekonomskih svobaščin. Šlo je za rečemo varstvo, ohranjanje pravice do kolektivnega združevanja, sindikalnega delovanja, stavke, kolektivnih pogodb v razmerju do teh ekonomskih svoboščin. In sodišče je tukaj v bistvu močno prirezalo, sicer jim je načelno priznalo položaj temeljnih pravic v pravu EU, pa vendarle postavilo v razmerje do teh ekonomskih svoboščin, prostega pretoka blaga, storitev in pravzaprav prirezalo moč, tudi sicer sindikalnemu boju in pomenu, ki ga ima tudi kolektivno pogajanje zlasti v teh skandinavskih državah. Potem, skratka, je poudarilo, sicer formalno ne tako zelo, ampak v tem tehtanju pol sorazmernosti, poudarilo v bistvu prevlade teh ekonomskih svoboščin nad socialnimi vidiki Evropske unije. Potem je recimo še en tak sklop v sodni praksi, novejši, ki se nanaša na diskriminacijo na podlagi starosti, ta znamenita sodba v zadevi Palacio z Delavila in še potem mnogih drugih, ki so jih sledile. Kjer je spet sodišče to temeljno načelo prepovedi diskriminacije, ki je, kot bi rekla, na katerega je bilo sodišče lahko vedno ponosno v zvezi s svojo sodno prakso, ker je v zvezi s enakostjo med spoloma, moški, ženski, zelo, zelo stroge kriterije prepovedi diskriminacije postavlja. Zdaj v tej zadevi, ki se pa nanašalo na starost, šlo je za to obvezno pokrivanje, ampak se ni pomembno, je pa sodišče pravzaprav res zelo znižalo standarde varstva in to, kot rečeno, temeljno načelo podredilo in relativiziralo potrebam socialne zaposlitvene politike, potrebam politike trga dela in skratka razgradilo temeljnost tega načela. Zdaj, sodbe, novejše sodbe bi lahko še navala, ki bi vse potrjevale to, da pravzaprav sodišče nima več tega naboja proaktivne usmeritve, ampak pravzaprav res zaviralno deluje z vidika uveljavljanja socialnega, evropskega socialnega modela znotraj Evropske unije. No, ampak ta zadržanost sodišča, pa hkrati tudi precejšnja ta zakonodajna neaktivnost, na katero sem opozorila na ravni Evropske unije, na področju delovnega socialnega prava v zadnjem obdobju, niti ni največji problem. Glavni problem je ta, da je kljub temu, ali pa prav zaradi tega, dejanski vpliv politike Evropske unije na nacionalne ureditve delovnega in socialnega prava izredno velik v zadnjem obdobju. Morda kot še nikoli doslej. V
vendar se vrši nepregledno, netransparentno, pogosto tudi neupoštevajoč temeljne akte Evropske unije. In mimo tudi siceršnjih demokratičnih struktur odločanja, za katere že tak na ravni EU, a ne, mnogi pravijo, da imajo ta demokratični deficit, no pak vendarle, ne, čisto mimo tega je pa potem ta deficit še toliko večji. V obliki priporočil, smernic, zahtev, pogojevanj, kot ne kot eno od pač temeljnih vprašanj, ampak kot neka kolateralna nujnost, če tako rečem, siceršnje gospodarske politike. A ne? Znotraj recimo teh paktov za stabilnost, razvojnih programov in tako naprej, a ne? Znotraj vseh teh strategij, se potiho mimo siceršnjih struktur, a ne? In upoštevanja pristojnosti, državam usiljuje določena ureditev na področju delovnega in socialnega prava, pa, kako bi rekla, ne? Čeprav pravzaprav nimamo direktiv niti prava EU, ki bi to nalagale, ne? Državam članicam. V bistvu je ta formalna zakonodajna aktivnost na tem področju delovnih socialnih razmer je več ali manj zamrla, nesposobna, vpliv ta neformalni, ne? Preko teh kanalov v gospodarskih politik, pa se v obliki, kot rečeno, priporočil smernic nekega neoprijemljivega, mimo teh demokratičnih struktur odločanja usiljuje država. Ne? Tako ene države bolj plaho, druge sicer z glasnimi nasprotovanji ljudmi, tudi protesti, demonstracijami, pogosto tudi ob nasprotovanju stroke, pa vendarle ustrajno, a ne, postopno sprejemajo te tako imenovane strukturne reforme, reforme trga dela, vse v isti smeri, a ne, večje prožnosti, zatrjevanje nujnosti, večje prožnosti, seveda ene z večjimi, druge z manjšimi koraki. Tukaj bi lahko potem odprli tudi razpravo o tem, bomo rekli, ne, Evropi dveh brzin, o tem razmerju centra in periferije, ne, katerim državam se nalagajo kakšne reforme. No, tako da pravzaprav tisto malo socialnega, tisti krhki evropski socialni model, namesto da bi se še krepil, razvijal naprej, ne, namesto da bi krepil, če rečem tako, ali dosežke evropske socialne dediščine, do katere smo vendarle že prišli, ne, se ta evropski socialni model utaplja pod vse večjimi pritiski neoliberalnih zahtev politike na ravni EU, ki pravzaprav slepo sledi ne tem tudi, bomo rekli, osrednjim neoliberalnim mednarodnim organizacijam, kot so OECD, IMF, Svetovna banka. Stalno grožno prihoda trojke pa EU s seboj vleče in razgrajuje tudi posamezne države članice EU in njihove nacionalne sisteme socialne države. Razgrajuje delovno pravo, socialno pravo kot dva najpomembnejša stebra socialne države. Zdaj, kot primer, ne, takšnega ravnanja bi lahko seveda navedla veliko. Zdaj, ja, ne, tak klasičen primer so te tako imenovane country specific recommendations, ne, skratka priporočila, ki jih Evropska komisija pripravi, tudi za Slovenijo jih je pripravila in v katerih, ne, znotraj teh programov stabilnosti ocenjuje nacionalne reforme programe in usmerja, ne, nalaga državi, kaj bi bilo potrebno. Tako med drugim, a ne, v teh priporočilih za Slovenijo, že prej, ne, in tudi teh zadnjih, beremo neka ponavljanja ocene stanja in potem priporočila, ki pravzaprav ne sledijo nujno dokazano iz tiste ocene stanja, ne, ampak se na koncu pač kar priložijo zraven še, ne, pač vedno se zahteva ta večja prožnost trga dela, vedno do zdaj se je Slovenijo kritiziralo, ker še ni sprejela, ne, zdaj bi najbolj pohvaljena, ki je uspela sprejeti pokojninsko reformo, pa tako imenovano reformo trga dela, ne, to je ta izrazoslov je njihovo, no, ne moje, ne. Kritizira recimo, ne, povišanje minimalne plače,
in podobno. In skratka, v teh dokumentih tako in potem vsako leto, aha, tega še niste, ja še vedno niste sprejeli, nujno je treba sprejeti spremembe delovne zakonodaje. In brez kakršnihkoli pravzaprav utemeljitev se recimo v tej, teh priporočilih iz lanskega leta za Slovenijo pač zahteva, da je treba znižati varstvo v zvezi z zaposlitvami za nedoločen čas, ne, tako zelo klasično, ker bo na ta način pač se zmanjšala segmentacija trga dela. Zdaj, mogoče no, tak zanimiv, ne, primer zanimiv, mogoče malo v narekovajih, ne, tega pristopa Evropske unije je tudi ta zdaj nov program, ki ga, za katerega pač komisija spet trdi, da bo spodbudil gospodarski razvoj, s tem pa tudi socialno blaginjo, ne, ga je poimenovala. Zdaj, slovenski prevod je program ustreznosti in uspešnosti predpisov, ampak v angleščini izvorno je pa regulatory fitness and performance program, ne, torej predpisov bo poslali v fitness, da se mečkaj slušajo. Govorijo tudi o tem, da je treba, ne, oblikovati pametno pravno ureditev, smart regulation. No, ta pa je, kot izhaja iz tega dokumenta, tista, ki bo ustrezala malim srednjim podjetjem in zlasti novim podjetnikom, biti mora enostavna, premišljena. Zdaj, kakšna je pa ta, ne, so pa ugotavljali na podlagi raziskave, tako da so o tem spraševali, približno, ne, torej posvet izhaja iz stališč tisoč podjetij in poslovnih organizacij. Ne. Niso spraševali recimo delavcev, niso spraševali ljudi, niso spraševali prejemnikov socialnih pomoči, ampak pač tisoč podjetij. A ne. In to je zdaj osnova, podlaga za to, kako bomo naprej oblikovali predpise. Na podlagi tega fitness programa za predpise, ne, so oblikovali tudi seznam 10 najbolj obremenjujočih predpisov EU. Ne. Med njimi, ne, ni presenetljivo, so se znašle številne te, ki zagotavljajo rečmo, varnost, ne, hrane pa v zvezi s kemikalijami in tako naprej. Pa, zlasti pa seveda tudi, ne, zakonodaje v zvezi s trgom dela, delovni čas in tudi nekaj, kar bi rekel, posega v ta ekološki prostor. Ne. Ja, no, tako, to sta recimo dva taka primera, ne, kako pravzaprav politika Evropske unije vse bolj nekak izhaja zgolj iz te tako imenovane neoliberalne politike. Ne. Seveda je to del širših, ne, tudi daljših procesov. Ni le odgovor na Evropske unije na sedanjo krizo, ta je razmere in ta vprašanja le še izostrila, zaostrila. Ja, in to države sprejemajo, ne, ne zato, ker bi jim tako narekovalo pravo Evropske unije, ne zato, ker bi jim to narekovali direktive Evropske unije. Ne. Teh tako vsebino niti ni. Ne, veliko v teh vprašanj sploh ni v pristojnosti na ravni Evropske unije, ampak so pridržane pristojnosti nacionalnim državam. Kar pa pravzaprav, ne, ravno v tem globaliziranem svetu omogoča, ne, podpira neoliberalne politike. To, da so ta vprašanja pridržana znotraj posameznih držav, te države pravzaprav spreminja v tržno blago, ne, ki se potem ponujajo na tem, če rečem, svetovnem trgu socialnega dumpinga, da to je v katera država ima zdaj nižjo cena. Ne. In to bomo rekli ceno, ne, pa oblikujejo te interesno pravzaprav, ne, kontaminirane bonitetne cene, bonitetne agencije, ki se vedno bolj pogosto znajdejo tudi kot glavni argument, kako je treba neko ureditev oblikovati, ne, celo v obrazložitvah ustavnega sodišča. Ne pa sklicevanje na, bomo rekli, zavezujoče pravne dokumente Evropske unije ali pa posamezne države. Zdaj, ne, sej, o tem ne bom veliko govorila, ampak da vendarle omenim, ne,
Vse te prenove delovnih zakonodaj se utemeljujejo s to domnevno nujnostjo večje prožnosti, ki se poskuša tudi ekonomsko utemeljiti kot nujnost za uporabo raznih indeksov, ko imamo v okviru recimo Svetovne banke oblikovan Doing Business indeks, znotraj katerega je Employing Workers Index in če zelo poenostavim, meri različne vidike delovnih zakonodaj z vidika obremenitev, omejevanj za podjetja in seveda zdaj, recimo podoben indeks je tudi Employment Protection Legislation Index, ta je tako zelo tudi znan od od OECD-ja. In pač nekako domnevno se Slovenija kako bi rekla, politika ocenjuje, da je Slovenija pri teh indeksih vedno nekako preslabo uvrščena. Sam s temi indeksi je nekaj dvakrat narobe. Prvič, kaj merijo in drugič, kako merijo. Problematično je, da seveda je država uvrščena bolje, če ima manj delovne zakonodaje, manj pravic za delavce in pravzaprav so lahko bolje ocenjene celo države, ki ne spoštujejo niti zavezujočih minimalnih mednarodnih delovnopravnih standardov. Recimo države, ki so kršiteljice, ki niso niti podpisnice ali pa kršiteljice konvencij mednarodne organizacije dela, so iz tega razloga dobijo boljši rang, kar je seveda že konceptualno problematično. Da se ne spuščam, tukaj ni časa v problematičnost same metodologije, ampak podarila bi rada, da je zelo veliko raziskav, ki te indekse, če rečem, razkrinkava. Zlasti je zelo kritična, že dolgo časa tudi mednarodna organizacija dela do teh indeksov in opozarja na neustreznost teh indeksov. In mogoče tudi kot zanimivost, Svetovna banka je pravzaprav lansko leto potem tudi na podlagi pritiskov mednarodne organizacije dela, zlasti pa na podlagi, ko bi rekla, očitnih rezultatov raziskav in kritik, umaknila ta tako imenovan Employing Workers Index iz tega splošnega business indeksa, kar ni ustrezan. Pa vendarle, kaj je absurdno, kljub tem številnim raziskavam, ki razgaljajo neustreznost teh indeksov, kljub temu, da je celo organizacija sama umaknila ta indeks, se še vedno ta stališča, tudi s sklicevanjem na te indekse, uporabljajo v temeljitvah, recimo, zakaj se delimo slovenski trg dela šteje za likiden, zakaj je potrebno sprejeti zakonodajo v smislu večje prožnosti in tako naprej. Ne slišijo pa se te nasprotne raziskave, ne slišijo se stališča in opozorila mednarodne organizacije dela, tako naprimer samo raziskave iz lanskega leta. Mednarodne organizacije dela jasno pokazala, da so se bolje pokazale v krizi, bolje odrezale mnoge države z razvitejšo delovno zakonodajo. Številne tudi raziskave in poročila mednarodne organizacije poudarjajo, da sploh ni res, da ni izkazano z jasnimi raziskavami, da bi večja prožnost povečevala zaposlenost, kar naj bi bila utemeljitev. Celo nasprotno, raziskave jasno kažejo, da je razvitejša delovna zakonodaja, da je višji delovnopravni standard, pravzaprav tudi ekonomsko učinkovitejši. Da pač seveda spodbuja večjo produktivnost dela, da spodbuja vlaganje v izobraževanje, da se s tem povečuje inovativnost dela, skratka, da je na dolgi rok to gotovo bolje tudi za, rečemo, gospodarski razvoj. Pa vendarle, se teh raziskav ne sliši, so prezrte, tako v medijih kot v politiki in recimo, če pogledamo samo ta naš zakon o delovnih razmerjih, ki je bil zdaj sprejet, v obrazložitvi predloga niso te raziskave in mednarodna organizacija dela, ki je mimo grede
specializirana organizacija Združenih narodov za področje dela in socialne varnosti. Se pravi, pravzaprav osrednja, najbolj poklicana, da bi upoštevali njena stališča. Skratka, se to v tej obrazložitvi predloga novega zakona nikjer sploh ne omenja. Omenjajo se samo stališča OECD in raziskav, recimo, tudi na ravni Evropske unije, ki več ali manj sledi tudi tem stališčem. Mogoče ne na tem mestu prav tudi upozorita, da rigidna delovna zakonodaja, rigiden trg dela, so izrazi, ki jih uporabljajo te neoliberalne organizacije, IMF, OECD in tako naprej, tudi Evropska unija, sicer večjo zadržanost. Ampak mednarodna organizacija dela govori o razviti delovni zakonodaji, o razvitem, urejenem, reguliranem, koordiniranem trgu delo, kot recimo neki pozitivnem vidiku. In tudi skratka že z izrazi pravzaprav usmerjamo tudi stališča in odnos, kako neko reč potem dojemamo in obravnavamo. Tukaj pravzaprav bi se navezala na ta na Kafkov proces in pravzaprav znameniti dialog med jetniškim kaplanom pa gospodom K, kjer duhovnik reče Kaju, ne smemo imeti vsega za resnično, to moramo imeti samo za nujno. In K odgovori žalostna misel, tako s tem postane laž svetovni red. V bistvu s tem konstantnim ponavljanjem in nujnostjo večje prožnosti, ker bo to spodbudilo gospodarski razvoj, s tem pa tudi odbira novega delovna mesta, se pravzaprav vzpostavlja nek svetovni red kot aksiom, v katerega nobenemu ni dovoljeno več dvomiti, čeprav pravzaprav je laž, če sem zelo banalna. Ja, tudi v Sloveniji, po sprejemu tega novega zakona o delovnih razmerjih, ki to moram reči, ga stroka v bistvu ocenjuje z nekim grenkim priokusom, kajti nekako omenimo, da jasno, upoštevajoč te raziskave, zniževanje delovskih pravic ni nujno, ne za gospodarski razvoj, ne za gospodarsko rast, ne za splošno družbeno razvoj. Seveda, moram reči, da sprejem tega zakona ni tako globok korak nazaj v zniževanje pravic, tudi seveda, zaradi vloge sindikatov, ki je marsikaj preprečila. Pa vendarle je v napačno smer. Napačno je, da se razpravlja sam z tega vidika stroškov več manj, ne pa o čem drugem. In spet se že ponavljajo te nove zahteve. Ko me je bil sprejet, delodajalska stran že zahteva z novimi zahtevami po novih spremembah. In ne upozorim, da pravzaprav res ocene o nefleksibilnosti slovenskega trga dela sploh niso tako enotne, kot se jih skuša prikazati. Naš trg dela je že zdaj zelo fleksibilen, delodajalci so imeli že do zdaj veliko možnosti prožnega urejanja delovnih razmerij. Številni delovci so se znašali pa v zelo takem negotovem, prekernem, pogosto tudi brezpravnem položaju. Čisto na kratko, mi dovolite še, če pogledamo, kaj se je dogajalo. Sej to ni samo specifičnost našega trga dela, naših delovnih razmerij, ampak je pa precej izostreno pri nas bilo. Zdaj, ja, splošen nivo varstva delovskih pravic nekako je težko zmanjšati, ker se nanaša na veliko ljudi, veliko voljivcev. Zaradi tega v bistvu je ta neoliberalni vstop, zlasti tam od konca 80-ih, zlasti pa v 90-ih prenasledil v smeri spodbujanja, olajševanja, odpiranja možnosti za te tako imenovane fleksibilne oblike dela. Tudi spet, na podlagi teh stališč in ocen teh neoliberalnih mednarodnih institucij, da bo več teh fleksibilnih oblik povečalo in spodbudilo zaposlovanje. Vzporedno gre pri nas za zelo močen proces tudi tako imenovanega
tihega razgrajevanja delovnega prava, ne, v obliki nespoštovanja sicer zapisanih pravic. Ja, mogoče pravice ni mogoče ukiniti, tako da bi jo črtali v zakonu, ne, ampak če se ne spoštuje v praksi, če se sistemsko ne spoštuje v praksi, ne, potem je tako, da ta pravica ni več zapisana. Ne, pregovorno, naša inšpekcija dela neučinkovita, ne zagotavlja spoštovanje pravic delavcev, na kar delovno pravna stroka opozarja ves čas, pa se nič ne zgodi. Ne, skratka, to je ta vedno več fleksi oblik, potem druga ta, bomo rekli, smer razvoja je, ne, vedno več tega kršenja, tihega razgrajevanja delovnega prava, ko se pravzaprav ne spoštuje delovna zakonodaja, ali potem skrati gre pa pravzaprav še en trend, ne, to pa je tako imenovano izstopanje iz delovnega prava. Ne. Vse več ljudi dela za drugega v nekih pravnih oblikah, ki sploh niso podvržene učinkovanju delovnega prava, ne, gre za ta tako imenovana prikrita delovna razmerja, ne, vedno več je SP-jev, drugih samostojnih, za katere je vprašanje, ne, ali so res, ali pravzaprav sam prikrivajo to sicer odvisno razmerje. Ne. Pač značilno v tej zadnji krizi, zaposlenost je padla v Sloveniji, vedno manj zaposlito, ampak SP-ji, ne, so se pa bistveno, samo zaposleni so se pa bistveno povečali, mislim, da odstotke bomo pustila ob strani, ampak res zelo veliko. Ne. Ja, in rezultat je ta neenakost položaju. Ljudje, ne, delajo v vedno bolj različnih oblikah, pravnih oblikah, z različnim nivojem pravic, mnogi celo brez vsakršnih pravic. Ne. Ni inšpekcije, ki bi učinkovito zagotovila spoštovanje delavskih pravic. Delavci v teh oblikah prekernih so šibki sami, tudi ne uveljavljajo, ne, svojih pravic in nekako, ne, de facto v bistvu, ne, se to delovno pravno varstvo v Sloveniji znižuje ne samo zaradi sprejemanja reform, ampak zaradi dogajanja v praksi. Ne. In potem pridejo ocene, da je to problem, da je segmentacija problem. Ja, ne, to neenako delovno pravno varstvo, vključeni, izključeni delavci so problem. Na kar je delovno pravna stroka upozarjala že takrat, ko so se uvajale in širile možnosti fleksibilnih oblik, ki so jih spodbujali ti, ki ravno zdaj kritizirajo to stanje. Ne. In zdaj zaradi te domnevne, mislim, ne domnevne, segmentacija je, a ne, to ne enako je, ampak zdaj se ta segmentacija skuša uporabiti za utemeljitev, ne, zakaj bi bilo treba znižati delovno pravno varstvo redno zaposlenih delavcev. Ne? Aha, ja ne, ampak do te segmentacije je prišlo ravno zaradi stališč in spodbujevanj strani neoliberalnih. Ne? Seveda, položaj mogoče izenačiti tudi tako, da ukrepimo položaj prekernih delavcev, ne? Da ukrepimo njihove pravice in jih izenačimo z redno zaposlenimi delavci. Ampak spet, ne, se v bistvu neka rešitev prodaja kot nujnost, ne? Kot, ne, postaja laž, ki postaja svetovni red. Ja. Torej, ne, če zaključam, odziv Evropske unije, njenega, bomo rekli, koliko je socialnega. En tak, spet, karakterističen primer, te reforme, seveda, Slovenije so šle nekako bolj blago, ne, ekstremne primere pa lahko spremljamo zlasti recimo v Grčiji, ne, Španiji pa že kje, ampak recimo Grčiji, ne. Nedolgo nazaj, v lanskem letu, so tako nadzorni organi mednarodne organizacije dela, odbor za sindikalno svobodo, kot tudi v okviru Sveta Evrope ustanovljen Evropski odbor za socialne pravice ugotovila kršitev zavezujočih mednarodnih dokumentov, ne, kršitev mednarodnih konvencij v zvezi s temi varčevalnimi ukrepi na področju dela in sociale. Torej, mednarodna organizacija dela je ugotovila, ne, da te protikrizni ukrepi, mislim, ukrepi znotraj tega protikriznega varčevalnega paketa, kršijo zavezujoče temeljne konvencije mednarodne organizacije dela. Torej, nekaj tiste zavezujoče mednarodne delovno-pravne standarde. Evropski odbor je ugotovil podobnega. Ne? In nič. Evropska unija se na to še ni odzvala. Še vedno
ponuja enako politiko naprej. Ne, skratka, gre res za to prezrtje, stališč ene strani in ne, slepo v bistvu sledenje tej neoliberalni politiki, ki jo zastopajo IMF, OECD in Svetovna banka. Ne, ampak v bistvu so ta stališča, ki jih zastopajo te organizacije, nesprejemljiva. Ne le zaradi tega, ker ne rešujejo gospodarskih problemov. In zlasti v tem sem te zdaj nekaj govorila, ne, pa tudi omenjala spornost teh indeksov in tako naprej z vidika ekonomskih učinkov. Ne. Ampak kar bi rada res poudarila je to, da so ta stališča in te usmeritve zlasti sporna z vidika človekovih pravic. Ne. Ključno s temeljnimi socialnimi pravicami, ki so med drugim ne, zapisani tudi v ustanovitvenih pogodbah Evropske unije. Zdaj, Evropska unija je pravzaprav absurdna, ne, da je leta 2009 z uveljavitvijo te Lizbonske pogodbe pravzaprav prvič v svoji zgodovini dobila v okviru ustanovitvenih pogodb tudi ne, celoten nabor človekovih pravic, ki imajo zavezujočo naravo. Do zdaj tega ni uspelo, ne, vključno s temeljnimi socialnimi pravicami. No, ne, pa vendarle, ne, seveda, z perspektive človekovih pravic dela, ne, delavcev ne moramo obravnavati kot blago. Ljudje, ne, imajo človekove pravice, delavci so ljudje s človekovimi pravicami, zaradi jaz zdaj, torej, če izhajamo iz človekovih pravic, ki je med drugim, ne, zavezujoč pravni temelj te družbene ureditve. Ne. Tega ne smemo pozabiti. In tudi zavezujoč pravni temelj pravne ureditve na ravni EU. Če izhajamo iz tega, potem mora biti seveda cilj razvita delovna zakonodaja. Ne, je to nekaj pozitivnega, tisto, kar zagotavlja dostojne minimalne standarde na področju dela, preprečuje prekarizacijo dela in s tem življenja ljudi. Pravzaprav ne, delovno pravo, če ga gledamo z perspektive človekovih pravic, kar je nujno, pravzaprav po stoletju razvoja tega koncepta človekovih pravic. Ne. Če delovno pravo gledamo ne, torej z perspektive človekovih pravic, je delovno pravo pravzaprav instrument za udejanje teh pravzaprav zelo splošno opredeljenih človekovih pravic. Ne, udejanje, delovno pravo udejanja konkretizira, uresničuje te človekove pravice za veliko večino ljudi, ki si ustvarjajo življenje z delom za drugega. In pravzaprav prinaša ne, te človekove pravice, človekovo dostojanstvo, v njihovo vsakdanje življenje, poleg delovnega prava ne tudi sistem socialne varnosti. Neoliberalni model pa pravzaprav z vedno novimi in novimi zahtevami po večji prožnosti postopoma razgrajuje te dosežke socialne države, ki so zlasti ne, torej v obliki delovnega prava pa sistema socialne varnosti. Ne, zato pač, če s tem zaključam, ta pravniški pogled na vse zadevo bi bil, ne, da je tako zelo očitno, da je neoliberalni model v nasprotju krši ne, človekove pravice vključno s temeljnimi socialnimi pravicami, da ga je treba zavreči ne, znotraj veljavne družbene ureditve, če številne mednarodne, zavezujoče mednarodne dokumente o človekovih pravicah, tudi temeljne dokumente EU in ustave, bomo rekli sodobnih držav, jemljamo resno, potem je treba zavreči ta model, ker krši v teh dokumentih zavezujoče zapisane temelje, na katerih naj bi temeljila naša družba. Žal se ustavi teh mednarodnih dokumentov in tudi v njih zapisane človekove pravice pogosto ne jemlje resno. Pravica do človekovega dostojanstva in na njej zgrajena ta mogočna lepa zgradba človekovih pravic sta nič kolikokrat v bistvu zlorabljena na tej deklaratorni ravni ne, in prepogosto v bistvu prezrta v vsakdanjem življenju. Ta vedno večji razkorak ne, na eni strani med temi deklariranimi človekovimi pravicami, človekovim dostojanstvom kot pravico ne, in na drugi strani tem razraščajočim, uničajočim diktatom neoliberalnega modela v korist peščice 1%, ne, ki ne spoštuje človekovih pravic, je tisto, kar danes gledamo. Ne, in,
porast revščine, neenakosti socialnih stisk, hkrati pa tudi populizmov, nestrpnosti, fašizmov, ki so vse odgovori v bistvu na te zablude neoliberalnega modela. In se pravzaprav tej večno trajajoči krizi kot normalnemu sestavnemu delu te gospodarske ureditve so se samo še izostrile. Zdaj, mogoče če spet se malo navežam na literaturo. Brehtova igra, ki je bila lansko leto postavljena v ljubljanski drami, ustavljivi vzpon Artura Uja opozarja na to. Prav tako na to opozarja še kako aktualna preambula mednarodne organizacije dela, ki pravi, da je trajni svetovni mir mogoče le, če temelji na socialni pravičnosti. Universal and lasting peace can be established only if it's based upon social justice. Če parafraziramo v bistvu naslov te Brechtove drame, ne rečem, če se ne bo nič spremenilo, potem se nam bo zgodil neustavljivi vzpon Artura Uja. Ampak tisto, kar je dobro v tem naslovu Brechtove drame, je, da opozarja na to, da je to, torej vzpon Artura Uja, mafijaša, kapitalista, vzpon neoliberalizma, da je to ustavljivo. To poudarja ta naslov. In položaj, v katerem smo, seveda zahteva večjo angažiranost vsakega posameznika družbene skupine, giba, poklicov in institucij. To se dogaja, zdaj tak mehen prispevek je gotovo tudi ta manifest, če rečem, evropskih delovnopravnikov, s katerim sem začela. Imamo utemeljitev, da pravzaprav že veljavni, zavezujoč pravni sistem, ki izhaja iz človekovih pravic, zavrača. Neoliberalni sistem, ni v skladu z njim. Seveda je pa vedno vprašanje, kje najti to tako imenovano social counterpower neoliberalizma, ki bo omejila to moč tega pogleda. Ne zaključam z vprašanjem, ki ni retorično, vsaj upam, da ni, kje bo Evropa, kje bo Evropska unija, ali bo v bistvu še naprej podpirala ta uničujoči model neoliberalizma, ali bo pravzaprav šla na stran temeljnih socialnih pravic in krepila, skrbela za te pravzaprav zelo krhke, pa dragocene delovske in socialne pravice, ki omogoča v bistvu spoštovanje človekovega dostojanstva, če rečem, naše človečnosti. Zaključam s tem, upam, da bo še kaj potem v razpravi zanimivega. Hvala za pozornost, malo sem bila dolga mogoče. Hvala Barbara za zelo zanimivo in na empiričnih podatkih dobro utemeljeno predavanje, tudi na literaturi. Če vam kakšni detajli niso, če jih niste ujeli, lahko pač posnetek najdete na YouTube kanalu Delavsko-punkarske univerze, dodate nas na Facebooku, kmalo pa tudi na prenovljeni spletni strani. Zdaj, kar se dolžine tiče, pa neko obdobje za vprašanje še imamo. Eno slabo uro, tako da izvolite. Ko povezovalec ponovadi prebija led človek, bi v bistvu tudi začel na začetku, oziroma na koncu. Pač, kako ocenjujete prebojnost tovrstnih manifestov? Mislim, imamo recimo, torej delovnopravnike, manifest združenih ekonomistov, prizadevanje skupin, kot smo jim Euronemo. Zdaj, po eni strani, kakšen imajo javni medijski odmev v neki demokratično deficitarni zadevi, kot je Brusel, in po drugi strani, kako daleč pridejo v tej policy debate, ki se tam odvija? Ja, sej. Pri teh zadevah smo vedno lahko mogoče malo pesimistični, realistični ali pa navdušujoči. Ja, te časi seveda niso naklonjeni idejam, ki jih zagovarja tudi ta manifest. Ampak tako, se mi zdi, da je tudi odgovornost pravnikov, zlasti tudi delovnopravnikov, da poudarjajo, ponavljamo, temeljnost temeljnih socialnih pravic, zavezujočo naravo človekovih pravic kot pravnega temelja naše družbene ureditve,
In pač te ideje, če rečem, s tem ohranjamo pri življenju. In torej, tako, da čakajo, da se bojo lahko, ne, večkom bolj udejanje tudi v vsakodnevni praksi, ko bojo dozorele. Ja, ne, kako, pač gre za v bistvu krepitev, ne, teh idej, ki so v medijih, v zlasti pa v politiki, pogosto prezrte, ne, ja. Vendar so tukaj, ne, in mogoče tako, konkretno v tem manifestu, pravzaprav take povezanosti delovno-pravni skupnosti v Evropi, ne, tudi tako na hitro, do zdaj še nisem, ne, nekako opazila, tako da v zadnjem času, ne, se povsod krepi ta, bomo rekla, socialna zavezanost, socialna občutljivost in mislim, da pač vsi, med drugim recimo tudi delovnopravniki, vedno bolj občutimo, ne, da se nekaj mora spremeniti in da smo na tej dilemi, ne, če rečem, a bo ustavljiv ali bo neustavljiv ta vzpon. No, prekinte bomo, ko se pogunte. Omenili ste, tole sicer ni striktno delovno pravo, pa vendar, razsodbo ustavnega sodišča, ki se je nanašala na zakon o prestrukturiranju bank, tako imenovana slaba banka, ne, se mi zdi, da ste aludirali na to. Koliko taki primeri, koliko imajo, oziroma ta primer zdaj, kakšno ima neko vrednost kot precedens v primeru bodočega sojenja, recimo tudi na področju delovnega prava? Ja, to je v sedanjem stanju, kakšno bo odločanje ustavnega sodišča, je zelo težko predvideti. Ne? Vse se tudi pri tej odločitvi ni držalo prejšnje svoje precedenčne prakse. Ne? Je pa bila ta odločitev v pretežnem delu pravne stroke zelo kritično sprejeta in obravnavana, ne samo v javnosti, ne, ampak tudi v skorekoč celotni pravni skupnosti, zlasti pa tudi med delovno-socialno pravniki. Ne. Nesprejemljivo se mi stališča tega, ne, socialnega področja, delovnega področja in stališča človekovih pravic, ključno s temeljnimi socialnimi pravicami, zdi, ne, da se, marsikaj je nesprejemljivo v tej sodbi in obrazložitvi, ne, ampak tisto, kar se mi zdi pa zlasti tako, z tega vidika, kar si vprašal, ne, sporno je pa to, da se pravzaprav na nek način, ne, ta sodba sklicuje na varstvo temeljnih socialnih pravic, ne, zaradi varstva, domnevnega varstva socialnih pravic, zato da bo mogoče, ne, vzdržati socialni sistem in pa naprej, so nujne te reforme, skratka, da se v imenu teh socialnih pravic odloča tako, da se krši te pravice, a ne, to se mi zdi pa res tako nekak, že na meji, a ne, res sprejemljivega. Pa, mislim, obstaja res tako močna korelacija, kot je prisoten ta strah, očitno tudi med ustavnimi sodniki, da investitorji analizirajo delovno zakonodajo določene države in pač, mislim, v primeru nesprejetja, da pač pride avtomatsko do padca bonitetne ocene. Eno, to je zdaj pač, kot jaz vidim te stvari, ne, ta sistem vzpostavljen in se tudi prodaja, ne, kot rečeno, nasprotnih stališč. Nasprotna stališča ne najdejo poti do medijev, do politike. Ne. Itak, da nerazvita delovna zakonodaja, nizka raven delovskih pravic ne prispeva gospodarskemu razvoju, niti učinkovitemu poslovanju podjetij. Ne. Uspešna podjetja so tista podjetja, ki vlagajo, ne, če tako zdaj s tem izrazoslovjem, v delavce, da so, ne, zadovoljni, da imajo čutjo pripadnost, da potem tudi bolj delajo, da so bolj inovativni, uspešni in tako naprej. Tako da raziskave itak pravzaprav ne potrjujejo, ne, teh
kako rekli, teh stališč. Ne? Imamo takšne in takšne raziskave, s tem, da tiste, ki poudarjajo, ne, nižji stroški dela bojo pritegnili investitorje, bojo povečali zaposlenost in tako naprej. Izhajajo dostikrat tudi iz napačnih predpostavk, pa tudi marsikatere zadržke že same te raziskave, ne? Tudi raziskave OECD-ja, če jih beremo. Na koncu potem vedno kaj tudi, no, ampak nismo pa merali, ne vem, raziskava izkazuje recimo to, da ohlapnejša delovna zakonodaja ima mejhan, ne, vpliv na zaposlenost, ampak nismo pa raziskovali kvalitete teh zaposlitev, ne, ali pa kaj podobnega. Tako da itak raziskave tega ne potrjujo, samo imamo sistem, ki daje videz, ne, da je to pomembno. Pravzaprav pa gre za v bistvu premike te ideološke. Ne. Gre za, v bistvu, če kdo misli, da je najlažje jemeti pri socialni državi, ne, pri teh ni, ne. Samo za princip gre. Ne. Zato, o čemer Kafka govori, ne, laž, ki postaja svetovni red. Ne. Gre za v bistvu uveljavljanje neke ideologije, ki utrčeno ni niti v skladu z zavezujočo ureditvijo, ki temelji na človekovih pravicah, niti pravzaprav je ekonomske raziskave ne potrjujejo kot, rečemo, dolgoročno gospodarsko uspešne. Seveda, to pa je postalo vprašanje, kako je potem sploh mogoče, ne, da je tako uspešna. Tega pa ne vem. Okay. Tudi ne razumem. Na te točke občinstva? Pravništva, kakšen je položaj tega delovne zakonodaje? Glede česa? Pravništva, ker konc koncev se zdaj dobro govori o tem, da pač morajo ljudi, ko delajo brezplačno pravništvo, nas pa tudi odpustitev. Zdaj, pač pri nas pa postopiš trg dela, ki je tako pošmej malo pravic, možeš najprej za to delati nekaj čas, da se pa priješ na trg dela. Mislim, kako je pa kaj s tem? A se dokaj naslavlja to, a se kaj poskuša odrejati? Položaj mladih, ne, se vedno izpostavlja kot problematičen. Sej tudi je, ne. V Sloveniji še zlasti, ne. V Sloveniji sicer po deležu brezposelnih niti nismo v kakšnem samem vrhu ali na dnu, ne, v EU, ampak po recimo deležu zaposlitev, začasnih zaposlitev, teh nekvalitetnih zaposlitev, ne, smo po samem tako v narekovajih vrhu, ne, na nezavidljivem prvem mestu v Evropski uniji, tako da položaj mladih v Sloveniji res slab, ne. Se pa spet ta položaj dostikrat uporablja kot argument, ne, da bi bilo treba v bistvu splošno delovno pravno varstvo znižati, zato da bi delodajalci raje zaposlovali mlade. Ne. Čeprav, kot rečeno, ne, to ni gotovo ni rešitev. Ja, in vedno več je v Sloveniji tudi teh tako imenovanih volonterskih pripravništev. Ne. Delovna zakonodaja to omogoča, ne, in to je gotovo eden od vidikov, ki je problematičen. Ne. Ta reforma delovne zakonodaje v Sloveniji, ne, če sem zdaj mogoče se malo bolj na Slovenijo usmerim, ni odgovorila, ne, niti ni odprla nekaj temeljnih vprašanj naših delovnih razmerij. Ne. Zlasti ukvarjajo se pet s tem malo več, malo manj, ne, pravic, malo daljši, malo krajši odpovedni rok in tako naprej. Zlasti z tega stroškovnega vidika, ne, ni pa zlasti ni odprla položaj mladih, ne, zlasti tudi ni, kar je povezano, odprla vprašanje izobraževanja usposabljanja, ne, ki je tudi zlasti povezan z zaposlovanjem in delovnopravnim položajem mladim. Teh stvari enostavno ni bilo v razpravi, ker ne, ni bilo interesa, ne vem. Kada mladi po tej zakonodaji, ne, ne verjamem, da bojo imeli kaj boljši položaj kot do zdaj. Vse je pa seveda odvisen tudi od tega, ali se res želimo bolj urejena delovna razmerja. Ker zdaj, karkoli spremenimo v naši delovni zakonodaji, ne, pa recimo, da znižamo pravice ali pa da bi zvišali, pa da bi imeli še bolj razvito delovna zakonodaja. Ne. Če ne bomo imeli učinkovite inšpekcije dela, ki bo zagotovila spoštovanje teh predpisov praksi, ne, in številne kršitve, mladi so ena od bolj ranljivih skupin, ne, na trgu dela in dostikrat se ne znajdejo, kakšni se niti ne zavedajo svojih pravic,
kakšni, večinoma se jih pa tudi ne upajo uveljavljati. Ne? In če ne bo učinkovite inšpekcije, potem je pravzaprav kakršnakoli razprava o tem, kako je v zakonu urejeno, pa kako bo pravzaprav nesmiselna, ne? Ker je ta razkorak res med zapisanimi pravicami, tistimi dejansko uveljavljenimi, prevelik, ne? Velik, vsak je prevelik, ne? V Sloveniji je pa še ekstremno velik. Tako da, zdaj, jaz bi rekla, ja. Mislim, na strani vseh, ki izvajajo to, zlasti tudi inšpekcije pa sodišč je, da sicer sprejeto zakonodajo res uporabljajo, pa jo uveljavljajo, ne? Pa razlagajo, rečemo, v skladu s temi načeli, ki sem jih izpostavila, torej v smislu razvite delovne zakonodaje, ne? In varstvo pravic delavcev, ne pa samo varstvo interesov kapitala. Ja. Je pa tako, pardon, če smem samo, ne? Tudi prejšnji ali pa sedanji ali pa bodoči, ne, nivo delovskih pravic je vedno nek rezultat izbojovanih pravic. Ne. Tudi mladi v bistvu se morajo za svoje pravice boriti in jih izboriti. Ne. Hvala lepa. Zelo zanimivo, ne, to stališče, s katerim se v osnovi strinjam, da je seveda nova zakonodaja, zakon delovnih razmerij seveda nekaj slabša, kot je bila prejšnja. Potem je nobenega dvoma in tu smo, tudi sindikati, absolutno. In ključno vprašanje je, ali je bilo mogoče ohraniti, ker šlo je vsega začetka je šlo za obrambo. Zakonodajo ne bi takšno, v tem primeru zadržati vse pravice in ali je bilo to v realnem dosegu, ker pač mi smo organizacija, ki na nek način delujemo v nekem dosti realnem okvirju, kjer je zdaj naša moč pravzaprav odvisna od tega, kakšno soglasje dobimo znotraj ljudi, ki jih ta interes zanima. Torej, to je bistveno vprašanje, ki je seveda zdaj zgolj še akademsko, ker dejstvo je, da smo na nek kompromis pristali in tudi začeli pogajanja pravzaprav z neko morda premalo ambiciozno predpostavko, dajmo čim manj je mogoče. Je bila pravzaprav neko izhodišče za to, ker se je začela zgodba pravzaprav na kako se reče, na open-ended context, ne, to se pravi na tisti zelo radikalni spremembi, kjer ne bi imeli več segmentacije trga dela, ne, v principu pa tudi ne več zaposlitev za nedoločen čas, po neki logiki. Vsi bi naenkrat prekerni radi. Ja, ja, vsi bi naenkrat prekerni radi. Pa ne bi več segmentacije. Tisti, ki še imajo varnost, ki se v imenu teh, ki imajo prekerne oblike, približali njih. Ne? To je bila logika tega opuščanja, pač tega vrvanja. No, ampak nekde na to, da je bilo to opuščeno, bi rad pravzaprav okrepil tisto, na kar si upozorila pri teh indeksih, ki delujejo tudi, bom rekel, na sindikalni strani, celo več. Ne? V tem trenutku lahko rečem, da v enem trenutku prišlo do trgovanja z indeksom. Najbolj uničujoči je indeks OECD-ja, ki neposredno meri recimo prožnost trga, koliko so odpovedni roki pri zaposlitvah za nedoločen čas in tako. In pri 90 dnevih odpovednega roka se zlomi, ne? Dobiš dve točki več. In seveda tu je prišlo do, bom rekel, neke trgovanja okrog tega, da gremo pod 90 dni, ker privrčujemo dve točki, če nam dajo oni potem na drugi strani. To me zanima tvoje stališče. Se, to je da, ja, ja. Me zanima tvoje stališče v zvezi z temim zaposlitvami za določen čas, ki dobivajo neka, na koncu so neka, kako se temu reči? Odpravnine, ne, ali ocenjuješ, da bi lahko to delovalo na zmanjševanje števila zaposlitev
storitev za določen čas, ker tudi so mnenja izrazito deljena, gre tukaj za nek blef, ki ne bo imel resnih učinkov, ali pa ne. Ne? Zato je eno vprašanje. Zdaj pa, če dovolj še drugo, ne, ki pa ravno tako potrjuje tisto, kar si rekla, se bo pravzaprav, je pa po moje primer Švedske, ne, ki ima še vedno zelo rigidno delovno zakonodajo. Razvito. Prosti. Rigidno mi ne bi šlo delodajalci, kot ne vedo in prevzežno te jezike. Hvala, ki sem jih popravila, skratka imajo razvito delovno zakonodajo, pa se vendar znajdejo na vseh teh, bom rekel, gospodarstvo, v tistih indeksih, ki merijo tudi gospodarstvo, predvsem gospodarstvo uspešno zelo visoko, zelo v vrhu. Ne. In seveda, ko vprašaš, zakaj pa tem ne, rata in jih to, in to absolutno še spodbuja, očitno, ne, da ne govorimo o teh indeksih, kakovosti življenja in tega, ne. V čem je problem? Ne? Tukaj jasnega odgovora, zakaj trg te smeri delujejo. Ne? In ne uničujejo tega ni. Ne? Mislim, to da ste, je... Mislim, ja, to, kar si izpostavil, ne, seveda, ravno to je problem. Ne, ne imamo tukaj izpostavljene, ne pa bonitetne ocene, agencije imajo en sistem, ne, in mojci drug sistem, pa te točke se potem seštevajo pa predstavljajo, ne, da vsi, celo sindikati, ne, potem zapadajo v to igro. Ne, to, v tem smislu prihajajo tega, zdaj nekdo uporabil izraz, ne, low shopping. Ne. Ja, države postajajo ne, blago in se prodajajo ne, za višjo, nižjo ceno in podobno. Ne. Načelno je že to sporno, itak. Ne. Drugo je pa to, ta pragmatična, ne, pač znotraj tega, lahko še vedno bolj ali pa manj uspešno, a ne, oblikujemo potem našo delovno zakonodajo, upoštevajoč to, da je razvita, pa hkrati, a ne, da ma, da kaj, ne, zna prideti mimo teh raznih ne, točk pri indeksih. Ne. Ampak tisto, kar mogoče no, tudi delovno pravnik dostkrat podarjamo, je, ne, da v to celovito oceno gospodarskih indeksov. Delovno-pravni indeksi pač prinašajo samo en vidik. In tisto, s čemer se pa pri nas zlasti ne ukvarjamo, pa seveda ta, ne, tudi moja področja, tako da bom samo omenila, ne, ampak gospodarska politika, pa razvojna politika, pa vsa ta, pa inovacije, pa raziskave, pa razvoj, ne, in to poslovno okolje, pa nima nič s tem, ne, če se bojo stroški dela znižali, če se ne bo nič na tistem področju naredili, bojo tudi naši indeksi še vedno slabi. Ne? Čeprav, mislim, sej Slovenija v zvezi s to delovno zakonodajo, je tudi pri teh indeksih vse nekaj je zelo, zelo globoko, ne? Je zelo primerljivo, sploh zdaj, upoštavajoč recimo tudi zadnje spremembe, ne? Niti ni tako rigidna, ne? Kot se jo skuša tudi pri nas prikazati. Ampak se ravno to je. Prvič, ne, spornost je načelna teh indeksov. To, ne, da mednarodna organizacija dela jih konstantno kritizira, pa ima drugačne indekse. Tudi ona ima indekse, a ne, potem kot odgovor razvila. E, pa kvalitete življenja, pa razvite delovne zakonodaje, pa tako naprej. Ne, pa se jih teh pa ne uporablja. Ne. Tudi to, da pravzaprav te indeksi Slovenije na tem delovno-pravnem področju sploh ne uvrščajo tako po njihovem mnenju slabo, ne? Nič ne pomaga, ne? Pri utemeljitvah tega postopnega, ne? To leto malo, naslednje leto malo, še naslednje leto malo, ne? Zniževanje pravic ne, ne ustavijo, ne? Sem malo, ja. No, ker naša predpostavka je bila, ne se pa izkočala, da je mogoče zanimiv vsem, ker imajo tega pogleda, ker je vse, kar je moja kolegica najdebila, se zapogajala, ne, kar je tudi skupini. In je, seveda, to se je mogoče, da je, če je bilo to res nujno nares, ne, se še zmeri do konca nisem bil pripričan, ne, pa da je bila, da so bile ta odstopanja minimalno možna, so smislena zgolj na točki, ki se zdaj že ponovno krepi in razvija, da je treba odpreti
Ne, ker drugače se to ni nobena reforma, to je samo malo heca, zdaj se gremo pa zares, zdaj gremo pa na plačen odmor, pa na te stvari. Ne. Če bo to delovalo kot blokada za naprejšnje korake navzdol oziroma v zmanjševanje. In tukaj bi pa morda še samo to rekel, kar si tudi sam izpostavljal, neko vprašanje referenduma in zdaj v tem trenutku spremembe ustave, ki bo omejila možnosti referenduma, glasovanja referenduma, po mojem ključnega pomena, ker meni se zdi, da je socialna država ob nekem revoltu, ne, in nekih industrijskih akcijah in podobnih stvarih, ne, možno pri nas najbolj učinkovito bran skozi socialno državo, skozi pravico do referenduma in omogočanje, da se na referendumu zavrne tiste ključne prebojne točke, ki bi šle v zmanjševanje. Ja, no, predvsem pa jaz mislim, da je treba res preseči to, bom rekel, ja, low shopping, tudi znotraj Evropske unije med posameznimi državami, ne? Kdo bo malo bolj, kdo bo malo manj, kdo bo zdaj periferija, kdo bo center, ne? Saj, ja, ne, mi imamo znotraj EU zgleda, ne, pač namenjeno funkcijo periferija, ne? Zato se nam pač v teh recommendations, country specific, pač vsiljuje takšne. Ki so tej vlogi primerni ukrepi. Preseči bilo treba res tudi zgolj to nacionalno delovanje, kar pravzaprav delovnega prava in teh stvari, teh razmerij med delom in kapitalom res ni mogoče urejati zgolj v okviru nacionalnih držav. Ne. Dokler je to na tej ravni, je to podpora neoliberalizmu. Ne. Pač, to je nesporno, ne. Sicer lahko rečemo, ja, pak, ne, ki pa je ta mednarodni nivo, ki pa je tukaj, ki pa so tukaj kakšni akterji, ne, mislim, nekaj, treba jih je pač krepiti, ne. Ker brez mednarodne ravni urejanja pač ni mogoče narediti korake v pravo smer, ne. Sej, to je konc koncu pokazala že izkušnja, ne, tudi v zvezi z ustanovitvijo mednarodne organizacije dela. Ta je bila ustanovljena v bistvu po prvi svetovni vojni, ki je bil čas v bistvu po eni strani, ne, zelo močnih delavskih gibanj, neke želje po drugačni, ne, bolj socialno občutljivi Evropi, pravzaprav, ne, uspešna revolucija je bila leta 70, skratka, ne, neko vzdušje je bilo v podporo socialnemu, ne. In v tistem obdobju so države ustanovile mednarodno organizacijo dela, to je bil del Versajskega mirovnega pakta. Ne, in noter zapisali ta znameniti stavka, ne, da transsvetovni mir je mogoče samo če temelji na socialni pravičnosti, ki je, ne, res, resnica. in tudi sprejeli recimo prva konvencija mednarodne organizacije dela sprejeta leta 1919 je konvencija o delovnem času. Ne? Uvedba 8-urnega delovnika in 48-urnega delovnega tedna. To je mednarodni standard, ki je star že 100 let. Ne? In zdaj tega nismo sposobni. Ampak dokler ne bomo sposobni, tudi ne bo mogoče v bistvu narediti nekih korakov naprej. Pravzaprav treba je najti te protivteži neoliberalnemu tudi na mednarodni ravni. In v tem, ne, z tega vidika vidim problem, da je v bistvu pristojnost delovnega, socialnega zelo v veliki meri pridržana na nacionalnih ravneh, ker nimamo te evropske ravnine. Sej, tudi sindikalno gibanje je, ne, organizirala tudi na evropski ravni, ampak vse še premalo, ne, še premalo kot je druga gibanja. Tudi način, kako se je osamurni delovnik sploh sprejemo, je bil zelo mednarodno, 100 let nazaj. Izvoli. Ja. Jaz pa ena druga tema načela. Zanima me, kje vi vidite oziroma možnost za sindikalno organiziranje pač teh prekernih delavcev. Jaz sem se nekaj časa z ljudstvom ukvarjala, ker sem lahko samo zaposlena. In seveda je to bil vedno nek problem, zato ker smo samo zaposleni. Ono tako zanima čisto vaše stališče. Ja, to je eden od problemov, ravno tega, ja, razdrobljevanja v bistvu delovnih razmerij in ta uvedba vedno več raznih, ne, atipičnih, nestandardnih oblik dela postavlja ljudi v zelo različne delovno-pravne položaje.
In en od učinkov tega je tudi v bistvu razgraditev sicer nekega homogenega dojemanja delavstva. Ne? S tem pa tudi ja, je v bistvu neposredna posledica v bistvu vedno večje prožnosti trgov dela, ne? Izgubljanje moči sindikalnega organiziranja. Po svoje niti ni logično, ne? Ker bi sindikati ne, morali v bistvu prepoznati pomen zauzemanja za vse, se je to neposredno v bistvu ogroža tudi položaj redno zaposlenih. Kakšen je obseg pravic, rečemo zaposlenih za določen čas, agencijski delavci ali pa celo tistih, ki formalno niti niso delavci, pa so SP-ji samo zaposleni. Ne. Neposredno zadeva tudi položaj redno zaposlenih delavcev, ne, ker je ta vedno pač neposreden pritisk na zniževanje njihovih pravic. Ne. Tako da je pravzaprav sindikat, ki to prezre, v bistvu zgubi seveda ne, precej svoje moči, tudi legitimitete. Ne. Prihaja pa v praksi do tega, ne? Zakaj? Ti delavci se pa samo ne organizirajo tako zelo. Ne? Saj, mislim, itak je vedno, vse pravice so bile nekako priborjene, izborjene in tudi rezultat v bistvu organiziranja delavstva samka. Ja, ne? Tako da, sam po drugi strani bi pa pravzaprav te delavce morali krepiti tudi delavci, ki sicer delajo, rečemo, še v bolj ali manj standardnih oblikah zaposlitve z nekim dostojnim nivojem varstva pravic. Ne? In, ne vem, mogoče bojo predstavniki in sindikati, vse so ne, te poskusi, tudi vem, ne, imamo pa sindikat Mladi Plus pa tako naprej, ne, nekaj tega je, povsod je problem s tem, ne, ampak to je ravno to, ta razpršenost potem različnih statusov in v bistvu pa nimamo več nekega povezovalnega momenta, kar krepi, v bistvu slabi, celo to delovsko gibanje zelo močno. Ne? Tako da, kjer mi boč vidite, kako možnost tega skupnega imenovalca, no? Zdaj, ker se mi zdi, da je to danes problem, da se ravno stvarja to brezno in da ja, in potem na mesto dobojo na tej ravni, ki niso... Ne vem, kako se, zakaj do tega pride, ne? Da, potem seveda, potem se... Se do tega dosti krat pride. To je ta partikularnost potem na interesov. Ne? In se ena skupina delavcev vidi v bistvu grožno v pravicah druge skupine delavcev in namesto, da bi se združili in prle puščice tam, kjer je res vir ne, njihovih problemov, se med sabo. Ne? Sej podobno je recimo lahko tudi znotranjem javnega sektora pa plač, nekdo ima zdaj, ne vem, te imajo više, zato imajo pa luni nižje in zdaj, če bomo tem zvišali, bomo tem mogli znižati. To je napačno predstavljen problem, ne vem pa zakaj mnogi delavci, ne, se ujamejo v to zakon, no, ne, in ne najdejo potem teh stičnih točk. Ja. Kaj bi mi še ne bi se padal. Mislim, to organiziranje je, je pač to ni je problem. To vprašanje. Ja. Ja, to mislim, mene to blago da zanima. Me zanima, če je kako ga ne vidim. You know, samo organiziranje krepitev, medsebojna krepitev, to se mi zdi pravzaprav tudi pomembno. Ne? Recimo, razno razne skupine, vsak na svojem področju, ne? Se recimo, kaj zvem, trudi zaustaviti neoliberalizem ali pa ga vsaj kritizirati ali pa bo postaviti gledalno in tako naprej. Ne? In se mi zdi zelo pomembno, da so v bistvu te sicer različne skupine med sabo krepijo. Ne? Ma zlasti tudi, da se med sabo pretirano ne kritizirajo, ne? Ali pa potem ena skupina ne? Nekak drugi ne priznava tistega, kar se zdi, da je premalo naredila ne? In tako naprej. Ne? Vsej, v tem smislu, sindikati lahko seveda kritiziramo, ne? Ker ste pristali na takšno reformo, po drugi strani vas lahko seveda tudi hvalimo, ne? Zaradi tega, ker ste preprečili, da bi bil ta korak še globi. Ne? Zdaj sem pozabila, da se to zneva, kajti se mi zdi, da v praksi je pač, v javnosti je pač vedno treba v bistvu pohvaliti
in s tem v bistvu krepiti tudi sindikat kot tega zelo pomembnega dejavnika, ne, tega družbenega gibanja. In ne, tako tudi v tem smislu, ne, v bistvu je vloga sindikata, da krepi te prekerne delavce in seveda, ne, se mora pa tudi sami zorganizirati. Vse nekaj teh poskusov je, ne. Da država jemlje kot sogovornika, da mora nekaj to jemlje kot sogovornika. Mogoče zato mislim, da je to veliko problem pri samo zaposlenih, ravno reprezentativnost. Tako je v bistvu doseč, sploh ugotavljati. Mislim, to po mojem se ne da narediti, no. Čisto tako. Ja. Mogoče je to drug vidik. Ja, gotovo, seveda, se, ravno s tem, ja, to razdrobljenostjo konc koncu v praksi in tudi v pravu, ne, ja, se ta reprezentativnost, za sposobnost zastopati, ne, in se pravi, se povezati z interesi te skupine, se to zelo otežuje, ja. Prav glede teh samozaposlenih je mogoče bil narejen, sicer zelo mehen, ampak vse en poskus ali pa en premik, ki bi lahko odprl en pot, ne, so te ekonomsko odvisni delavci, ki so sicer zdaj v prihodnje družbe, vtaknjeni, ker pri nami nismo mogli, ampak nekaj malega pa je, mogoče je na pot, kako bi lahko vsaj primerljivo njihove pravice urejali v bodoče. Ja, jaz vidim pa, ja. Pa je ustala, da bi se to uredil s posebnim zakonom. Vprašanje je, kdaj je tako, pa kako. Ampak vsaj ja. En delček, mogoče. Ja, ne, zdaj v novom zakonu o delovnih razmerjih, ne, ne, če vsi veste, je pač tudi en člen, ki pravi, ne, ekonomsko odvisne osebe, torej zelo poenostavljeno, samo zaposleni, ki 80% svoje, ne vem, celo od prihodka ali dohodka, tako se to ekonomsko reče, pridobijo pri enem naročniku, ne, uživajo določeno omejeno delovno pravno varstvo, ne, imajo določene delovske pravice. Ne vseh, ne, samo določen nabor. To je napredek, ne, se v tem tudi delovnopravna stroka v bistvu že zelo dolgo razpravlja, ne, in je to gotovo premik, da se v tem začelo razpravljati, da je to prišlo v zakon, ne. Je pa nevarnost, ne, da se ne bi zdaj vsi primeri v praksi, ki so pravzaprav zlorabe in prikrita delovna razmerja, zdaj štela, kot da sodijo pod ta člen in bi se pravzaprav uzakonili lažno samozaposlovanje, ne. Kaj hočem reči? Premik bi bil, da se tam, kjer so elementi delovnega razmerja, pa je sam formalno ustanovljen SP, res zagotovi, da se prizna obstoj delovnega razmerja. In to bi res tudi, mislim, to je predvsem seveda funkcija nadzornih organov, da se zagotovi red. Ampak mogoče, ne, pa tukaj je tudi možnost za sindikalno akcijo, da bi z nekimi, ne, tožbami pomagala, tem samozaposlenim, ki so zelo šibki, ne, tudi nimajo se kam obrati, ne, kot ste rekli, da bi na sodišču, ker sodišče pa je glede tega vprašanja sprejelo pomembno odločitev v smerju, a ne, če obstajajo elementi delovnega razmerja, ni pomembno, imaš status študenta, delaš kot SP, ali si sklenil pogodbo v zaposlitvi, če so elementi delovnega razmerja, je treba priznati delovno razmerje in tudi vse pravice, ki iz tega izhajajo. Ne. To je bil tak en case, v Sloveniji, ki se je nanašal na stevardese, neke letalske družbe, ne, ki so leta in leta tudi prek študenta delali in so jim priznali delovno razmerje, pa samo zaposleni novinarji so tudi imeli neke take tožbe. Ne. Torej, stališče sodne prakse je in že kar nekaj časa, mislim, da je zdaj že na 5 let od te sodbe Vrhovnega sodišča. Ne. Ampak, čeprav imamo sodbo in stališče celo sodne prakse, se v praksi nič ne zgodi. Ne. To je ta problem. In tukaj bi mogoče, ne, pa videla tudi vlogo sindikata, da bi sistematično, kot neko družbeno akcijo, šel v to, da bi vlagal, ne, množično takšne tožbe in pazil tudi na roke, da niso potem zavržene, ne, in da bi dejansko res prišli do tega, da bi se v praksi uveljavili tisto, kar piše v zakonu in kar je, kot rečeno, celo sodna praksa potrdila. Kaj ti, ne, če bi pa ostali na tem, da člen o ekonomsko odvisnih osebah pokriva tudi vsa ta prikrita delovna razmerja, ne, bi bilo pa slabo za razvoj delovnih razmerij, pa zato, če želimo vendarle, ne, oblikovati neko razvito delovno zakonodajo v Sloveniji ali pa jo ohraniti. Ja. Mislim, da je to, kar ste rekli,
razumem čisto dobro, kaj ga lahko prikrije? Prikrita delovna razmerja? Ja, se upravičujem za to terminologijo delovnopravne stroke. Se pravi, ne, delovno razmerje se vzpostavi s sklenitvijo pogodbe o zaposlitvi, ne pa različnih vrst. Ampak, ne, zdaj, če pa recimo midve skleneva avtorsko pogodbo, ne, ali pa pogodbo o delu, pa vendarle po vsebini se pa dogovoriva za neko razmerje, ki ima vse elemente delovnega razmerja. Ne. Jaz v bistvu za neko dolgoročno obdobje za vas upravljam delo po vaših navodilih, ne, za plačilo, v odvisnem razmerju in naprej. Torej, če so vsa ta, vse te značilnosti delovnega razmerja v najnem odnosu vzpostavljene, potem tudi že po veljavnem zakonu, ne, in prej veljavnem zakonu in zdaj veljavnem zakonu, v skladu s teorijo in sodna praksa velja, da so midve pravzaprav sklenile pogodbo o zaposlitvi. To je, na to je recimo tudi upozarja neko priporočilo Mednarodne organizacije dela v delovnem razmerju, ne, da je treba izhajati iz vsebine, ne pa oblike. Ne. In se pravi, ta najna, tako imenovana avtorska pogodba, pravzaprav prikriva, je, ne, če se izražam spravno terminologijo, navidezna in samo prikriva v resnici sklenjena pogodba o zaposlitvi. Ne. V teh zadevah se gre. Status SP-ja lahko tudi prikriva sicer neko razmerje, ki je po vsebini delovno razmerje. Ne. In v takih primerih ima oseba možnost in pravico, ne, uveljavlja to, da se je prizna obstoj delovnega razmerja in potem pač posledično učinkovanje delovnega prava. Vse je to edino logično, ne, zaradi tega, kar naj bi se na ta način zagotovilo, da delovno pravo res velja povsod tam, kjer ljudje delajo v takih pogojih, razmerjih, da so potrebni te zaščite. Ne. In, ne, jaz to razumem, ja. Kar ne razumem je, kako ta nov člen, ne, o ekonomsko odvisnih osebo, kako lahko negativno vpliva. A ja, negativno, ne, v tem smislu, ne, da zdaj imamo recimo v praksi ima SP-je. Zdaj, eni so očitno zgolj navidezni. Ne? In če bi šli na sodišče, bi pravzaprav z veliko verjetnostjo zmagali in uspeli doseči obstoj delovnega razmerja. Ne? Zdaj pa, no, in jaz mislim, da bi to moralo biti možno tudi še naprej, kljub temu, da imamo zdaj člen, kjer piše SP, ki 80% pridobi sam pri enem naročniku, je ekonomsko odvisna oseba. Ker ekonomska odvisna oseba nima celotnega delovnopravnega varstva, ampak samo omejenega, ne, in nima statusa delavca. Ne? Ampak, ne, zdaj, SP-ji so lahko tako, nekako, dvoumni, nekje vmes, ne, zdaj, tudi sami se želijo več samostojnosti, pa tako skratka, ne gre res za delovno razmerje, sam je pa ta neka odvisnost tako velika, da je pa prav, da pa recimo, ne, jim ne moreš kar iznosno hitro odpovedati vsega sodelovanja in take reči, ne, se pravi neko minimalno varstvo. Sam, če ima pa to razmerje, vse elemente delovnega razmerja zares, ne, potem pa ni prav, da bi ti delavci imeli samo omejeno varstvo, ki je predvideno za ekonomsko odvisne osebe, ampak jim je treba priznati celotno delovno pravno varstvo in priznati položaj delavca, ne, ne samo ekonomsko odvisne osebe. To, ne, ta dilema se mi zdi recimo aktualna. Ja, po mojem se bo to, lep primer so po mojem novinari na Pop.tv-ju. Te so imeli vsi SP ali pa večina, ne, zato ker je bilo za prodajalca cenejši in je bilo očitno, da imajo v bistvu sklenjeno delovno razmerje, vendar, ker delodajalci se ga ni hotel priznati, so pač pristali na to, da so SP-ji, kar pomeni, da niso imeli regresov. No, ampak to je problematično, ne, ker se vedno, ne, ampak vedno, se upravičila, ker sem skočila, ampak pol bo pozabila, ampak povrnila beseda. Bom tudi jaz kmaz, tako bom moral zakriti. Ja, bom. Čist nekaj, to je problematično, da se gleda na te različne oblike, ne, ene znotraj delovnih razmerij, pa tako imamo za nedoločen čas, pa te določen tako naprej, pa še te vse, ki pa so zunaj delovnega razmerja, da se na to gleda kot na neko ponudbo, ki je na mizi, ne, potem pa prosto izbiramo. Ne. To je narobe, ne. Ampak to smo že tako nekako ponotranjali, da kar pozabljamo opozarjati na nepravilnost, ne. Ker v skladu z zakonom je zelo jasno napisano, da je pogodba za nedoločen čas pravilo, ne, kar je tudi v skladu celo, ne, z pravimi EU,
In so tudi zelo jasno določena pravila in pogoji, kdaj se sklene lahko za določen čas in tako naprej. In ne more delodajalec kar prosto izbirati, zato ker je pač cenejše. Če so pogoji, ne, seveda, ker nimamo inšpekcije, ki bi zagotavljala spoštovanje teh pogojev, se pa zdi, kot da je to res tukaj na mizi in potem delodajalec prosto izbira, katero pravno obliko bo uporabil. Ne. In to je tist, ne, v bistvu srž problema, da imamo potem toliko velik teh prekernih negotovih oblik. Ja, pardon, ker sem prekrila. Ne, se pravi še kak zaključni komentar. Ti, če ne, se vam vsem lepo zahvaljujem za prisotnost. Preden zaključimo še nekaj informacij. Zdaj, če gremo najbolj bližnji k najbolj daljnim, v toku so majice v priliki izida novega prevoda Kapitala. Tam v kotu si jih lahko ogledate, 10 evrov stanejo, ne marajo tudi kako kupite, bodo šle za dober namen. Danes večer ob 9 vabljeni v kinoteko in sicer v sklopu kinokatedre komični muzikal Širša Svetla pot, pardon, iz leta 1940. Predavanje Saše Furlana, tudi člana DPU. In pa slednjič 4. aprila, vabljeni sem na isti kraj, isti čas. Napovedano pa je predavanje Mislava Žitka, starega znanca DPU iz Zagreba. Hvala lepa, en aplauz.